Julo, te kdaj zanimalo, kako se imenuje inštrument, na katerega pogosto igrajo risani junaki? Pozavna! Uvrščamo jo v družino trobil, saj nanjo trobimo. Pozavna se od drugih trobil razlikuje po tem, da nima ventilov. Namesto ventilov uporablja potek. In kje vse lahko slišimo pozavno? In kako se jo naučiš igrati? Ha, preprosto. Pridi in se upiši v glasbeno šolo Kranj.